midva na poti v Portorož, kjer so včeraj dali jadrnico ven. Zdaj pa smo tale pri Škofljici. Imamo avtodom, ker avtomobila nimava in je bil to edina možnost, da greva zdaj v Portorož. Greva pa k Ševili Marini, ki smo dala pošit Lazy Bag pa Bimini, tako da vidimo. Pa greva pa zmontirati v Portorož. Tako da imeli sva prišla v Portorož in sva parkirala pred Timijem. Zdaj pa naju čaka delo. Pri Marini so danes dobila Lazy Bag pa Bimini nazaj, tako da imamo kar nekaj dela, se zmontirati tole. Tudi vidimo, ni nekaj umazana, tako da ne bo veliko dela za samim antifoulingom. Zdaj pa ne vem, če se bom odločil, da menjamo ventile, edino to bo malo dela, pa vidim, da je šla kobilica, bo treba vse zbrusiti. In še spet primer dol. Medve sva se lotila dela, takoj ena stara očala, maska, kratke hlače, bolj kot neuničene. Jaz sem začel brusiti kobilico, Natalija čistile, ona bo pa zdaj probala še na tej strani malo ščistiti. Tale gospod nama pomaga, to je njegova delavnica tukaj, tako da imamo malo pomoči in sva ful vesela za to. On nama bo tudi zrihtal potem primer za kobilico, bomo dali potem na novo zaščito, pa ventile bova menjala, tako da bo malo boke čistva, dela imava dovolj. Oni so strokovnjaki na svojem področju in nam malo svetujejo pa pomagajo, tako da sva vesela res. Natalija bo takole malo postrnila, tukaj pač gre dol. Potem pa jaz bom še zbrusil z visilnikom, tako da bo še lepo dol. Tole malo 1-2 urce dela, to že navajena. Te meni je zdaj tole že v 5 minutah ratalo, se pravi, v 1 urce bo tole čiščeno ali pa še prej. Tako da to je to. 24, pol ima 36. Lovro nalaga je razložil Nataliji, kam mora iti po tale brusni papir. Na Mars. Na Mars, tako. Ja, tukaj ženske pošte so take stvari. Že 3 leta delam to, veš? Venere ste pa je, mi smo z Marsa. Malo sem umazan, kobilica je pripravljena. V bistvu sem z acetonom je še prebrušena. Tam je gospod namazal primer, tako da potem dava primer, pa jutri pa antifouling. Zvečer greva, mislim, ko tole končava, greva po Trst po International antifouling, tako da jutri pa še antifouling gor, pa ventile bova menjala jutri, tako da malo kar nekaj delaš. Ja, lepo zgleda. Današnjo noč sva preživela v kemperju, poleg Timija, ki je tukaj nastojalo. Včeraj so šla potem še v Trst iskat tolele barvo, antifouling, 350. Natalija zdaj bo šla samo takole s tole napravca malo čez po trupu, da imamo potem pripravljeno za nanest antifouling. Kobilico smo včeraj zbrusila, premazana z temeljno barvo, pa še danes bo še enkrat. Pa tole bomo zamenjati ventile, tako da bomo tukaj s tako napravo zbrusila in bo šel potem ventil ven, tako da te dva moram iti tamle še iskati v trgovino. Tukaj imam še ta star propeler, ki so ga včasih uporabljala Variprop, tako da ga moram ščistiti. Ne vem, verjetno ga ne bom dal vseeno nazaj, bo kar tega obdržala, tako da bomo videla. Zaenkrat ostaja ta gor, tako da malo dela kar dosti, malo treba trup ščistiti. Trak moram potem potegniti, ko so črni liniji, zato da bomo pa prebarvala, da ne bova zamazala gor. Tako da nekaj dela imava. Fajn je, če imava lepo avtodom, elektriko, vodo tlele. Včeraj so šla do Pirana z električnimi skiroji zvečer, tam do muzeja, pa malo okolj. Tako da v bistvu nama ni slabo. Senca mava, odlično je.
Ni boli. Ja, se zasujeti. Enkrat bo spet sladek po dolgem času. Vse mu paša, ki ga malo drgneš. Malo čahlamne. Ja. Tako, jaz sem malo stuširala, so bila sva črna od antifoulinga, tako da so se zelo umivala. Takole zgleda, ena roka namaza, ni šlo glih najlepš, ful hitro se suši, ne vem, ali valček ni najboljši, tako da sem se kar namočil. Zgleda malo lisast, ampak ko se bo posušilo, bo lepa. Jutri še ena roka, pa vse ventile imam še za zamena, tako da me še kar nekaj dela čaka. Ampak napredujeva. Malo pa še dan pa pol, potem pa odhajava. Danes sem se lotil teh ventilov, to je ful, se že par ur matram, evo ti kakšni so. Enostavno ne morem drugače, kot da tako v zvezdo zarežem z rezilko, potem pa v bistvu z izvijačem odlomem. Tlele mi je malo ušlo, recimo, to bo treba zdaj malo popraviti. In tako pride še antifouling čez, tako da bomo to že uredila. Upam sem, da mi bo šla tako naprej. Zdaj ta je še kar v redu skozi. Imam jih zdaj še 2, 3, 4, še 4 od 6. Tako da te so pa čisto nič. Tole mislim, da so že 15 let stari, to bi tako mogel že zdavnaj zamenjati, pa nisem. Glavno, to se sploh več prazno premika, se ventil sploh ne zapira več. Ta ne vem, če se, glavno se nima veze. To moramo zdaj popraviti, zamenjati, tako da bo pol timi sigurno plul, da ne bo kje se potopil zaradi teh ventilov. Danes smo še kar nekaj dela s tem, po moje cel dan. Potem pa jutri zjutraj bo še premazala in potem odšla. Jadro malo še gor zadati. Tako misliš, da boš hitro kaj naredil, ampak rabiš kar nekaj ur, dne, da to vse urediš. Jadranje ni samo odpiranje jadra, ampak je še kaj hujšega. Včeraj so bila tako umazana, da tega brušenja pa vsega. Noter sem probal z ključem odšraufati pač te ventile, ki sem si tle nekaj nategnil, no se boli zdaj v ramenu, ampak se bo boljše. Tako da, nič, greva naprej, delati treba. Takole z rezilko zarežem, potem pa takole malo udaram in pač tukaj se odleti in tako grem okoli in okoli pomalo na več koščkov in potem ga dobim ven. Glede na to, da drugega orodja nimam, je to edina šansa. Ampak deluje. Moraš biti ful pazljiv, da ne zarežeš po plastiki. Recimo tukaj mi je šlo malo, sicer je to samo tu greš antifouling še dol, ampak vseeno moraš biti ful previden, ampak drugače ne gre. Drugače obstaja neka plošča, ki daš gor pa pobrusaš, potem za te manjše ventile tudi lahko uporabiš tole smrekco, ampak je muka, živa muka, tako da zdaj sem bral, da delajo tako kot zdaj ta postopek delam zvezdico in je veliko bolj enostavno, sem previden, moraš biti. Zato na zvezdico sem brusil in brusil nikamor ne prideš. Tudi ta smrekca je že malo, ni tako več ostra in obup. Te večje pa sploh ne moreš, tako da bom zdaj nadaljeval v tem tempu, pa upam, da mi to uspe čim prej zamenjati. Tako, ventili so vzeti ven, mi je uspelo, zdaj sem to še malo čistim, potem dala pa ventil noter, siko, ventil noter pa zategneva. Jutri potem pa še našraufa z druge strani ventile in to je to. Z nekaj muke nam je uspelo dati tele ventile noter, vsaj te dele, tako da jutri dokončava in greva potem za reko, kjer mi jaz delati en tečaj. Zdaj greva pa malo na bazen, da se malo umijem jaz, da se malo razmoči v vodi tole vse skupaj, ker enostavno ne gre z milom stran. Mi do danes zaključujeva v Portorožu, označila sva še verigo, še dodala sva na 10 metrih globine.
Povzela so sidrni vinč dol, da nam ga bodo popravili. Malo poservisirali, tisti vijak je odlomilo, bodo zavarili nazaj, pa nov navoj urezali, pa nov vijak noter. Pa treba ga je tudi malo znotraj olje natočiti novo. V glavnem bo malo poservisiran po moje. Evo, naredila smo antifouling. Najbolj pomembno je, da smo zamenjala ventile. To je sicer zelo zeleno, zdaj sem še malo s temeljno barvo znotraj tega pobarval, tako da zdaj sem še malo grem čez z antifoulingom. Kobilica zbrušena, ko nova. Ta jadrnica res gleda ko nova. V glavno, evo ti, zbrusil sem propeler. Zdaj sem tle s temeljno barvo tudi pobarval gred, potem bom zdaj še en nanos dal antifoulinga. Skratka, takole zgleda, ful je lepa. Tudi ta rob sva nazaj pobarvala, ker se je ves drsal, tako da je dobro zgleda. Na vrhu sva pa že včeraj zvečer, ki je bila bonaca, dala jadro nazaj gor, glavno pa lazy bag, ki ga je Marina pošila. Novo zadrnjo je dala, pa vse, kar je bilo malo strnjeno, je popravila, pa šive popravila, tako da to je to. Tako da upam, da bo še kmalu temi nazaj v vodo, potem bomo videla, kako pa naprej. Še tale vinč, da uredimo, pa sem pa zadovoljen. Še ena stvar je samo še, ki je potem naj počaka, ki je pomembna. Da dam menjalnik ven, je treba en konus zamenjati, zaradi tega konusa zdaj noče iti v vzvratno, tako da se lahko samo naprej peljem. To pa bomo potem naredili, ko bo v vodi, ne rabiti za to jadrnica zunaj. Zdaj glede na to, da bo malo premora s timijem, ne drugače. Bom v tem času dal pa mehaniko, da bo pa zamenil ta konus, potem pa jadrnica kot nova. Je lahko zopet okoli sveta, če bi bilo potrebno. Da pokažem še par ventilov, te, ki smo zamenjali, kakšni so. Evo, teči, zeleni. V bistvu tle od spodaj sem porezal z rezilko, potem pa z letom odbil, tako da je šel cel ventil znotraj jadrnice ven, ker ni šanse, da tole odšraufaš znotraj. Ni varianta, ker je vse tako zarostano. Tele ventili mislim, da so stari, so iz leta 2008, za kar sem videl, da piše tudi na CV-h. 2008 letnice gor in sem imel sicer v glavi 2009, tako da tam 2008-2009, se pravi, da so že dejansko 15 let stari. Ti so pa vsi za nič, čist niso dalo več zaprt, to bi mogla že daj prej narediti. Ampak super zdaj, ko imava nove. Zdaj me ne bo rabilo skrbeti, da bi bilo kaj narobe. Drugače je pa to nevarno, da jadrnica zaradi teh ventilov tudi potone. Takole naj grejo tukaj, ki je mesto. Tako, Timi čist nov. Res sem vesel. Evo, nimava avto zdaj in sva si sposodila, evo ti avtodom, drugega ni bilo. Pa nama je prav prišel, pa še zdaj greva naprej v reko, kjer nam je zdela še en tečaj dodaten, tako da bomo imela kje za biti. Zdaj pa res samo pospravila, potem s nama pa že malo mudi, zakaj smo jutri zjutraj moram biti že na tečaju. Moram še do reke prideti, z avtonomom je to malo težje, pa bolj počasti. Jadrnica bo pa počakala zdaj do naslednjega vikenda tukaj, verjetno kar na suhem še, in ko se vrneva, damo v morje in potem bo odplula nazaj nekam, kamor jo bova pelala. Ne vem pa še kam. Zdaj, ko se je dalo, sva jo sčistila, fajn bi bilo še malo te boke spolirati, počistiti, ampak enostavno so zdaj že par dni delala in ni šlo, ne gre čez. Vse so veliko naredila, tako da to je to. Timi gre v vodo, je pripravljen, če ventili držijo, če menjalnik dela, je to in danes odplujem proti Krku.
Še malo pa bo vodi. Mi pluje. Po GPS-u Jadran s slabimi 8 vozli, tako da bom zdaj kaj hitro preplul tole Istro. Evo, za mano se kar lep krvni val dela. Zapuščam Slovenijo, tamle Piran, direkt za mano Marina Portorož. Tole pa je Savudija. 7,2, 7,3 pravega vetra, 18 vozlov. Zaenkrat ne rabim še ne skrajšati jadra. Še ne 5 vozlov, lahko več vetra, bom samo lepo še bolj šibal. Pozna se, da je nov antifouling in je zdaj lepo hitra. Sicer imam dosti dela noter za pospraviti vse, ampak jadram spet s timjem. Jadra mimo Pule, malo burje je, tako da imam lepo hitrost, 6 vozlov, vmes pa malo popravil. Nekaj teh letik ploščic bom zamenil, recimo tole krajšo, pa tole daljšo, kaj taka. Tako da, to je zdaj plan, da naredim med samim jadranjem. Tole so Brioni, tako da nadaljujem proti Kvarnerju. Imamo regato z eno jadrnico. Bili so že malo pred mano, sem imel skrešave narejene, ker sem tikovino tukaj zamenil. Zdaj sem pa malo Genova še malo odprl, sem pa malo hitrejši, tako da zdaj pa še čas za eno regato po Kvarnerju.